Priznati moramo, da smo v današnjih časih vse manj navajeni preživljati čas doma. Pri tem je največkrat težava sledeča. Ja, kaj pa naj bi počeli doma? Možnosti je veliko, le domišljijo vklopimo in se poigramo z idejami. Rada kuham, moram povedati, se potrudim, kdo reče, ja, ne znam, a veste, tudi računalnika nisem znala, pa sem se potrudila, zdaj pa znam. Ja, kuhanje za celotno družino je lahko odlična sprostitev. In če niste tako vešči za kuhinskim pultom, je zdaj pravi čas, da se izurite. Tudi otroci in ostali družinski člani vam lahko pomagajo. Mamica, nauči me kuhati. Se pravi to, če otrok prime to knjigo v roke, zna kuhati. Ja, ne, ne bo tako poenostavljeno, a veste, tudi računalnika je nekdo otroke naučil. Ja. Treba je, da mamica zna, ali pa očka, kdorkoli. Ampak so pa, je več kot 400 receptov v tej knjigi. Tako, ta način, hladen začetek kuhanja in peke, zato rečem, da je od 5. leta naprej. In, ampak, če bo mamica znala, nekdo morate otroke upeljati v ta, da se ne bojijo. To je tudi pravi čas, da preizkusite kakšen poseben recept. Recimo za pico, ampak sadno. Zgolj ideja. No, vihtenje kuhalnice je vsekakor dobra ideja za preživljanje prostega časa s celotno družino. Ko bodo želočki polni, pa je čas za kakšno družabno igro. Se še spomnite potapljanja ladjic. Potrebujete le papir, svinčnik in dobro voljo. Kaj pa karte? Zagotovo imate kakšne spravljene, ki je v predalu. Enka, Črni Peter ali mogoče celo Briškola. To je igra s kartami, ki jo najbolje poznajo Primorci. Jo pa lahko osvojijo že otroci od 4. leta naprej. In večna klasika, človek ne jezi se. Polje lahko narišete tudi sami, lahko pa najdete verzije, iz katerih se otroci še kaj naučijo. Naprimer, varnosti na cesti. Ko pridejo na določeno polje, jim preberete, kako se obnašati v prometu. Modrijan Rok Švab pa pozna še eno odlično zaposlitev oziroma igro za celotno družino – pojočo pobarvanko. Se mi zdi, da sem našel pravo pot s tem, da sem izdelal pobarvanko z ljudskimi ilustracijami in zraven posneti CD, v katerem pač dobite gor vse 9 ljudskih skladb. Vsaka, bom rekel, ilustracija je tematsko narisana za določeno skladbo. Naprimer, za mi se imamo radi, za lesička je prazivita zver, potem na planincah, sonče se sije, potem jaz pa pojdu na Gorensko. Dansko, vsaka ima neko, lahko pokažemo tudi ilustracijo, na kateri se otroci več stvari naučijo. Prva stvar, ki se naučijo ljudske narodne pesmi, ko poslušajo CD. Drugo, se naučijo, kaj pesem govori, se pravi neko slikovno predstavo. Tretja stvar, pa še s tem, ker imajo tukaj že dansko pobarvan končno sliko, končno ilustracijo, se učijo prepoznavanje barv, kopiranje vsega tega skupaj. Barvajte, pojte, zaplešite zraven, če želite in čas bo hitro minil. Za aktivno preživljanje časa je tukaj dobri stari twister. Gibalna igra z različno obarvanimi krogi, na katere postavljate roke in noge. Kmalu boste vsi prepleteni padali po tleh in v smeh. Zagotovo ga imate kje pod posteljo, vsega zaprašenega. Pa tudi spomin in mikado bi se zagotovo našla na istem mestu. Če nimate ničesar od tega, je pantomima vedno odlična ideja. Zakaj? Vedno jo spremlja obilica smeha. Na vislice ste prav gotovo tudi že pozabili. Spomnite se jih spet in minute bodo šle kot za šalo. Za vse tiste, ki pa iščete kaj bolj ustvarjalnega, no, vam pa svetujemo izdelovanje nakita. Moja mami je vas nazadnje časa začela ful delati tako nekih zapestnic. A zapestnice del? Nekih ogrlic, ampak tako mislim, da bo se tukaj dolg čas, ampak pa mi vedno na vsake tog časa prinese kakšno. Mislim, da je, ampak to je bolj hobi, no, da ima tako reči. Lej, mogoče pa kdaj rata obrt. No, ampak igre fajn, tako da fajn. Izdelovanje nakita je namenjeno nekoliko starejšim kreativnim otrokom. Mlajši, a še zmeraj kreativni pa lahko organizirajo kampiranje za celo družino. In to v sobi. Spalne vreče, druženje in zabava, pa tudi kakšni drugi pripomočki pridajo prav, če le imate prostor za vse to.
Glejte, ko smo se, karkoli smo se šli, bi rekel, od Indijancu, vse loke smo si naredili sami, ne? Te puške, kakorkoli, ali kaj smo, ker danes se otroci več ne vejo igrati z neko igračo, vse imajo že na televiziji oziroma na računalniku. Mi pa smo si vse to ročno pripravili, ne? Od vseh rekvizitov, kaj pač treba. Kako se pa ti spomniš svojih mladih let otroštva? Nekaj podobnega. Uporabili smo vse od kamna, frače smo si delali. Vse, kar je bilo odpadnega, smo v bistvu uporabili tudi za igranje. Bili smo kao indijanci, bili smo partizani pa Nemci. Za določene igre je res samo narava. Pa vendar, z določeno mero pazljivosti se marsikaj lahko uresniči tudi v dnevni sobi. Aktiviti, ugani kdo in šah so le še nekatere od mnogih iger, ki se jih lahko ob sladkem ali slanem tigrisku igrajo vsi člani družine. Zagotovo jih je še več in še več je aktivnosti, ki vas bodo povezale, sprostile in vas spomnile na tisto, kar je najbolj pomembno – mir, ljubezen in radost.